Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Glasbeni mozaik. Danes v našem studiu gostimo Marka Hrvatina. Marko, živjo, lepo pozdravljen v našem studiju v Pivki, dolga pot je za tabo. ni tako hudega. Ne, no, danes je grdo vreme, ne? Ja, to pa je res, ja. Tako da hvala, ker si se oglasil tukaj pri nas, da se malo pomenva. Ne, ful hvala za povabilo, z veseljem sem se odzval. Tako, no. No, super, super, lepo te videti tudi v naši sredini. Če tako malo vprašam tudi širše zaradi naše publike, naših gledalk in gledalcev, zmeri imamo neko tisto prvo linijo tehle znanih celebrityjev, znanih glasbenikov, ki nas gledajo iz vseh naslovnic, časopisov in vsega skupaj. Malo kdaj pa ljudje pokukamo tudi od zadi, morda za, v drugo vrsto, ne, za tistimi, ki pa njihovo glasbo pravzaprav ustvarjajo, snemajo, in tle je Marko Hrvatin več kot prisoten, ne, morda za tiste, ki te ne poznajo, sodeloval si z mnogimi imeni, ne vem, Nina Pušler, Slavko Ivančič, Tinkara Kovač, Jan Plestenjak. Res ne bi rad kakšnega pozabu spustil, ampak morda bo lažje, če našteva koga, ki nisi sodeloval z njim? Ne, ne. Mislim, predvsem zdaj so v zadnje čase sem spet bolj povezan nekako največ, mislim, in s Primorci in Gorenci, ampak to traja že nekih 5 let, no, to je neka moja naveza najbolj, no, Primorska, Gorenska, neki tudi Dolenska, ampak večinoma to, no, zdaj. Večinoma pa to. Se pravim, sodeluješ s večino naših znanih, priznanih, uveljavljenih imen, tudi neuveljavljenih, imaš svoj band Gedore, sodeloval si na mnogih festivalih in na mnogih teh, tudi bi rekel, dajih, na RTV, raznih izborih za EMO, povsod te videti. Ne? Ja, v bistvu to, ker premore Slovenija, moram reči, da sem si bil zdraven. Sem bil že, no, mislim, vsej festivalu ni dosti, ne, na konc koncev. Razen, recimo, nisem še bil, recimo, na rečni popevki, oziroma Polke Valčke, tako recimo takih. E, zanjeno, bomo naredili eno popivško, špura. Pa bomo, ja, bomo skupaj. Bomo šli skupaj gor. Super, super. Marko, povej mi, seveda tu se ne zgodi čez noč, ne? Če začneva nekje, ne, kdaj se je začnul Marko Hrvatin ukvarjati s kitaro, z glasbo in s temi stvarmi? To je bilo zelo zanimivo. Začetki so tako, da v bistvu najprej me je odušla sestra, pravzaprav ona je začela s klavirjem takrat. Jaz bi tudi nekaj igral, ne, synthesizer, kitara, itak me je najbolj to zanimalo. Pol pa v bistvu moj krstni boter je pa Vili Kornika, to je pa basist skupine Platana, mogoče v teh koncih, ne tako znam, ampak na Primorskem. Platana je bila včasih zelo no, v teh koncih. No, ja. No, tudi tukaj, no, recimo, on je dolga leta bil basist in pevec in tudi napisal neki sklad, tudi nekih znanih za Platano, on je bil moj krstni boter in on takrat je imel itak te kitare doma in jaz, ko sem to videl, je bilo to wow, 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 in potem sem rekel, kitara, on me je ful navdušil takrat, no, moj prvi vzornik, bom rekel, no. To je bila še kakšna osnovna šola, ne, kitar? Ne, to je bilo še prej, ja, še prej. To je, ne vem, pri 4-5 letih, mislim, da mi je, oziroma on mi je neko prvo kitaro podaril, ki sicer pol, ko sem začel igrati pri 9, ni prišla v poštev, ki je bila bolj tako, zdaj jo imam za obešalnik. Ja, ima še zmer je doma, ne? Ja, ima je, en kost, ne, in jo porabil za obešalnik, ampak ne, to mi je takrat kupil on, in pol kasneje, pri 9 letih, pa so me starši upisali k Cotiču, ne, mojemu prijatelju in kitaristu, ki že dolgo leta zdaj že sodelujeva in tudi, ja, to moram omeniti. S tem, to je ta, bom rekel, projekt, oziroma mi dva sva skupaj naredila zasedbo Popper in Soul, torej to sva jaz in Zdenko Cotič, in lih kar snemava v studiju album, v bistvu največjih uspešnic, pri katerih sva predvsem on v tem primeru sodelovali, napisali in tako recimo, kar se tiče Bazarjev, Danila Kocijančiča in Faraonu in ne vem, Slavkota, vse, pa tudi, kar je, tudi ne, večina komadov je Coto avtor, neki jaz tudi zraven in to, kar smo se delovali zraven. Prejatelj ena bogata, globoka, primorska tradicija. Ja, samo dve kitari v živo, vse v bistvu cela. Aha, bosta imela tako priredbo na dve tako, kitari. Samo dve kitari, brez vokala, brez bobnu, brez. Samo tudi, dve tako kitari. Tako tudi snemava, no, v živo, en nasproti drugega. Daj računata, da bo to zunaj. Ja,
upam, da čim prej, no, pred poletjem upam. No. O, bravo, super. Ne? Očitno se bomo mogli malo še enkrat videti. Predidejata tudi kakšen glasbeni spot morda, sam ja, tako, ker ja, mi le sigurno, moramo nekaj sigurno, pokazati sigurno, gledalcem, sigurno, ne, smo sigurno, televizija. Sigurno. No, super, super, se, ko mi čakam. Ne? Cotota si omenil že, se pravi, pri Cototu si se učil prvih ja, korakov, tako sem, kitare. Ja, tam sem začel nekako, on me je itak navdušil, že takrat od takrat takoj naprej moj prvi vzornik, oziroma kasneje, ko sem šele, ne vem, par let, ko sem že končal pri njem igrati, mi je postal še večji vzornik v kontekstu kitarista na odru, ko sem ga gledal, ko sem že hodil na koncerte z mojimi starši, recimo vsako leto bil v auditoriju na koncertu Slavka Tajvančiča v publik, ne, in sem samo gledal, kako ta bend zveni, kako se to, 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 to je itak največja želja pol igrati njim, ne. In pol, zdaj, tako, zdaj je ratalo. Zdaj je ratalo, ne. Tako ja. Naprej, ne. Pa tudi naprej še študiral, ne, kitaro, kam ja, te je zanesla? Ja, bil sem v Trstu, Skola Cinquanta Cinque, to je v bistvu taka privatna šola, kjer sem predvsem delal na neki jazz, smeri, blues in tako naprej, ne, z odličnim učiteljem tudi, Luigi Di Campo,
Na kasneje pa sem po en kup nekih seminarjih bil pri Robin Fordu, pa sem zelo znanemu kitaristu v Italiji, Luca Colombo, ki igra na Sanremu in podobnih festivalih, zelo prisoten. Pa pri kitaristu od Erosa sem bil tudi pri njemu doma, no. In bil tam na učnih urah. In to so take izkušnje, ki ti res nekaj dajo, ko vidiš predvsem različne zorne kote doživljenja, pogleda na glasbo, na splošno, ne samo na kitaro, predvsem na glasbo, na posu, na vse možne stvari. Na vse možne. In kako lahko vsak kitarist je lahko še tako uspešen in ima čisto drugačen pogled. Ne, ja. Vse skupaj, ne. No, recimo, že ko to omenješ, kako ima lahko vsak kitarist drugačen pogled, oprosti, moje oči, kako vidim Markota Hrvatina, ne, ogromno je nekih kitaristov, ki so od spredi navešeni na monitorje, pač svirajo, neke solote se mečejo po tleh, zažigajo kitare. Zdi se mi, da tu ni čist tvoj stil. Se mi pa zdi, da se, tako se ti vklopeš v celoto, v benda in tudi, da jih pa res ne poznam. Ne? Je morda to tudi del teh izkušenj s temi velikimi imeni in temi velikimi ljudmi, ki so ti neki dali? Sigurno. Tukaj je en kup ljudi, ki so me učilo, kako to s tem se ukvarjati in tako. Tukaj recimo moram omeniti Anžel Angosa Petroviča, on mi je tak mentor poleg Cotota, in, ki so me v bistvu inspirirali, no, predvsem. No. Oni so videli nek potencijal v meni in nekako inspirirali, tako da sem zrastel še toliko bolj. No. In, ampak ne, meni je odvedno, odkader pomnim, nikoli me ni zanimala, samo tisti highlight, ne bi rekli, oziroma tisto, ko kitarist stopi za unih 30 sekund ali pa še manj ponavadi, v spredje mene zanima celotna zgodba, torej kaj se zgodi od začetka do konca, ko pesmi, koncerta oziroma česarkoli, ne. Vse, kaj se dogaja, to je tisto, ne, ponavadi vsi kitariste opazijo samo v tisti neki momentu, ko je solo, ampak muzika je cela pesem, je besedilo, je vse drugo dosti bolj pomembno, oziroma vse je pomembno. Ne, vse je pomembno, ampak na koncu je solo le samo en košček lahko neke pesmi, oziroma tam, ker proti mu kitarist, bom rekel, izstopi, ne. Ne. Vse ostalo, kar se dogaja zadaj, pa ponavadi je bend, ne, se dogaja vsem. So pa celote. Ne. Marko se tudi profesionalno se ukvarja z glasbo, se pravi, si profesor, učitelj. Kakšno je tvoje delo z učenci? Mislim, kako ga občutiš? Ti je to užitek, ti je veselje, ti je v nadlogo? Ne, kje pa, sploh ne. Meni je zelo všeč učiti, dokler, bom rekel, pre koronskem času sem nekako se držal tako, da sem imel res samo 2 dni na teden. In zato, zaradi tega, ker nisem čenes folga vseh koncertov, vaj in, bom rekel, snemanj. Zdaj imam več časa in sem se posvetil temu, ker tudi drugo mi ne preostane, pa ne, da ne bi rad to, mi v bistvu ful rad to delam, no, in ful rad predajam znanje in mlajšim in tudi starejšim. Je lepo videti, da nekoga navdušiš, da mu pokažeš nekaj in da predvsem inspiriraš, tudi vidim, da mogoče premalo se podarja to, da se predvsem mlajše se znani in navduši nad glasbo, ne samo da nad samim inštrumentom, ampak nasplošno, da poslušajo več muzike, kar se mi ne vsi, no, bom rekel, poslušajo prav dosti glasbe, oziroma je zelo odvisno od staršev, od vrstnikov, bolj kaj poslušajo, ali so zelo omenjeni, ali niso in tako naprej, ne, tako da probaš pokazati cel spekter, ne samo kaj je kitara in kje se kitara zgodi v tistih, pravim, unih 30 sekund ali pa kakorkoli, ampak cela muzika, kako je zgledeno, wow, zakaj to tam, zakaj tako lepo stoji aranžma, zakaj tako se lepo sliši, zakaj ta komad tako lepo zveni, ali pa tako in ko jim lahko razložiš in ko pokažeš, kako lahko to nek, kako zaigraš, kaj se vse zgodi, kakšne kitare so vse in ful lahko hitro padejo notri v štost, v muziko. Ih ne odušaš nad, nad to zadevo. Ne? Verjetno te tudi radi spremljajo tvojo glasbeno pot. Ja, večina, kariero, kar so komi čakajo, da kaj je. Pa, ja, da kaj vprašajo. Ne? Ali pa ne vem, smo te videli tam, super. Ja, to je seveda. To je. Marko, to predajanje znanja je, bi rekel, na eni strani veselje, ko praviš nekaj, kar te napolnjuje s enim užitkom. Na drugi strani pa seveda je treba temu posvetiti tudi nekaj časa. Kako je različno delati z različnimi ljudmi? Recimo, je težko se pripraviti, ne vem, eden
da več poudarka morda na sami teoriji, na nekmu učenju tega, drugi bi morda več poslušal glasbe, pa tako ujel. Je težko najti neko, ko bi rekel, kombinacijo? Mislim, definitivno ne delam po klasični metodi glasbene šole, daleč tega, da ne pravim, da je ta slaba, mislim, meni se zdi super, mogoče bi jo mogel še bolj vključiti nekako, ampak enostavno, ponavadi je to neka metoda, ki je zelo omejena oziroma lahko večina, če nima neke podlage glasbene oziroma zelo najbolj odvisno tudi od profesorja, hitro samo knjiga in da ko končaš glasbeno šolo, lahko ne znajo sploh še ene pesmi slišati, se najti kaj zaigrati zraven. Vejo samo, če jim daš note, pa zaigrajo. Tega to ni sploh moj način, recimo. Ne. Jaz pravim čim bolj vse, poslušaj, štej, ne, gremo. Postopoma najprej zelo in vedno čim prej, kaj poslušaš, kaj ti všeč, kaj bi rad zaigral. Ne? In tako razvijamo, ne? Da zaigraš že neke stvari. In seveda, glede na nivo, lahko čisto drugače, lahko en komad je zelo kompleks, mislim, s tremi akordi lahko je zelo kompleksna kitara. Ne? Ja. Lahko pa zelo enostavno oziroma prirediš, da se zagra, ne vem, samo z akordi ali pa samo po eni struni, konc konca nekemu začetniku, samo melodija, če enostavna in tako naprej. Ne? Vedno itak se prilagaja, ampak da lahko nekdo zaigra pesem, ki si jo želi igrati. Ne? Zdaj pa, da bo zaigral prav original košče kitare, ki je v pesmi, ni nujno sploh, da mu bo to na začetku všeč, ne? Ker ne bo videl temu nek čar. Ne vem, da samo lahko v nekem super komadu kitara igra res samo po eni struni neko linijo, neko vižo, ki v bistvu na koncu ni zanimiva oziroma ne izstopa, ne. Rajši zdaj pač pol zaigraj akorde, recimo, ne. Da je potlena ti, si se bala vsakega problema ti, si rekla, da je nemogoče zdaj, srce le eno hoče. Vem, do sebe nisi bila iskrena, vem, da nisi videla pomena nama. Postaja vse bolj vroče zdaj, srce le eno hoče. Glej, kako se nama svet odpira, glej, se dnevu noč ne daje mira, glej, da skupaj bova zvezde štela, glej, da isto bova pesem pila. Lahko je srečen, zdaj smo tu, kjer je nasmeh na licu večen, zdaj sva tu, od sreče sva zadeta, zdaj si tu, od mojih rok objeta in sanjaš. Yeah, check it out. Glej, kako se nama svet odpira, glej, se dnevu noč ne daje mira, glej, da skupaj bova zvezde štela, glej, da isto bova pesem pila.
To, kar zdaj omeniš, mi je zelo zanimivo, zato ker sem pred par dnevi sem te gledal na enem posnetku z Leo Sirk. Ne me loviti za besedo, nekaj zelo modernega sta igrala, morda Dua Lipa. Ja, Dua Lipa, ja. In zanimivo, kako si znal s kitaro ujeti tisto, kar je pravzaprav neka moderna plesna glasba. Ne? Opažaš morda tudi, da ta prva linija kitare, ki je bila rokovska muzika, morda ni več toliko na udaru in prihaja drugačna glasba, sigurno, sigurno. Ampak se opadati čez meri tudi kitarsko lepo loviti. Ne? Ja, predvsem, jaz pravam, zdaj se izgleda, recimo to bil en eksperiment, nekaj to v bistvu, ono vsak teden izdaja en cover in pol z različnimi glasbeniki sodeluje, dosti krat sama, z DJ-em, drugimi kitaristi, mislim, pianisti in tako naprej. Ampak smo probali ujeti nek naš moment, čeprav komad je bil tudi že recimo postavljen v neko tako akustično obliko, ne? Ampak smo mi probali, gremo z električno, ne, in smo najdli nek malo drugačen zvok, ki v bistvu, ne glede na to, da je moderno, je v bistvu kitara, recimo, že samo mogoče bom tako najlažje razložil, že kitaro smo zbrali tako staro 60 let, jo dali v tak zvok, preoblikovali, da zveni staro, ne, modern komad. Modern in se komad. Da, vsi to je vse stvar. Ja, zvenelo je fantastično. Super, hvala. Pa, lej, imaš različne izkušnje z manjšimi sestavami, jo, recimo duete, trije, ne vem, kje te nisem že vse videl. Ne? Pa če omenimo tvoje sodelovanje z Janom Plestenjakom, tam je bilo kar precej fantov na odru. Ja, imaš dva sintesizerja, imaš dva celo tri kitare včasih, je, bi rekel, problem najdeti svoj košček prostora, oziroma ne kot ti, da se ne bi mogel. Unga, ampak verjetno, pri takmo je težje sestaviti zvok, ker je treba, da vsak igra malo manj, da pol pride celota. Kako se pravzaprav zmente, fantje, v tako številčni zasedbi? Na splošno v večjih zasedbah je tako, da ima vsak nek svoj part, ne. Ni več stvar preigravanja komada, tako da, oziroma pesmi, da dobiš, ok, zdaj zaigraj akorde in igraj začetek do konca, to pač ne obstaja pri, bom rekel, takih zasedbah, ne. To je enostavno vsak, ima že stoj zaranžirana zadeva, lahko celo pol pesmi ne igraš nič, ne. Ampak tiste pol pesmi ali pa kolikoli igraš, lahko pa dosti daš, ne. Mislim, in so to lahko zelo enostavne stvari. Celo lahko cel komad, recimo smo imeli komad, ki smo po eni struni igrali celo pesem. Ne. Ampak je to stalo totalno na mestu. Ne. Celo pesem je na struna. Zanimiva stvar, ne? Pa, veš kaj, tudi recimo zelo me interesantno, ne vem, da ima moment razno tekmovanja, je moj zbor Eurovizije, kjer si tudi sodeloval. Ti dobiš nek, ne vem, osnutek, ali so to note, ali je posnetek, sicer ne vem, kot glasbenik domov, boš takrat in takrat bo izbor in ti moraš znati, ne vem, 12 komadov. Aha, no, ne, na EMI sem sodeloval samo kot avtor, oziroma sem bil zdraven, ker EMA je drugače ni. A pol pa, mogoče, oziroma, ta, sem bil samo na playback, ampak ne, melodije mora in so to slovenska popevka, pop-rock festival. Tako, pop-rock, sploh ni pomembno, bi rekel, katera od teh, ne. Hotel sem te vprašal tudi, da od tega celega kupa pesmi, ki jih pač moraš znati v nulo, koliko imaš časa, recimo, za kako trajajo priprave na tak festival, koliko ti to pobere tvojega cajta? Vedno manj, ne, na začetku je bilo to mučenje, mislim, v smislu, nisem bil navajen na ta način dela, jaz recimo sem to začel v bistvu na MMS-u, oziroma eno leto prej, recimo tukaj sem dosti na tem delal tudi z Entonom Hrovatinom, od Faraonom, recimo z njim smo se dobili, ko smo imeli, takrat sem imel to čas, da sem z njimi sodeloval na 4 koncertih, v bistvu za obletnico, ko smo imeli v Auditoriju, pa v Tivoliju, v Gorici smo imeli koncert in v Bonifiki. In v bistvu takrat smo recimo to aranžiranje kitar, lej, mi je pokazal, to je bilo najbolj zanimivo, ko sem videl pesmi, ki sem itak vedno oboževal in poslušal od malega kasete, že z mojimi starši v avtu, povsod, ne. Pa sem videl, čakaj, a to si tako zaigrano? Nikoli nisem to tako dojel, to je res tako zaigrano, ne. Mislim, ko vidiš kakšne parte, pol, kako se nekaj zgodi, kako ti, ko slišiš in celotno sliko in ko se malo zamaže vsem skupaj, ja, ne, misliš, da je drugače, ampak ne. Ne veš točno, kako je bilo, ne.
Zanimivo, no. Ja. Tako recimo tam so, no, ampak pol na, na Melodijah Mora in Sonce, to prvo leto s bendom, ko je bila, po, ne vem, kdaj je bilo, na zadnje, mislim, da v 80-ih prejšle, je bil na zadnje bend, pol pa so se melodije začele dogajati bendom, mislim, da je bilo to 6 let nazaj. Ja, nekaj deveno leto, vem, ja. Je, lani je bila pauza, upam, da letos bojo spet. Mislim, da je bila 2014 ali 2015, ko sem sodeloval na Melodijah v pod taktirko oziroma vodja benda je še zdaj in super muzičar in super bobnar Tomi Purič. In takrat, ne, to, v bistvu, ko smo dobili posnetke, v bistvu smo dobili tudi kitare po sebi, kaj so posnete, ampak ponavadi na posnetkih in tudi zdaj tako delamo še vedno. Tudi če smo dve kitari na odru, ponavadi na posnetkih so vsaj 3, 4, 5, lahko tudi 6 kitar. Na eni pesmi. Vsaka ima nek svoj prostor, mogoče ena bolj izpostavljena, druga manja, ampak se dosti dogaja ponavadi v studiu, se ne posname ene kitare. Ne. Ja, ja. Že samo, da se posname dve, da je ena na levi, ena na desni, je že to lahko pa čisto isto, ampak ponavadi vrata, da je več kitar. In poliko, ko to združiti, toliko kitar v dve, ne? Kako da dve zaigrati, tako da bo čim bolj polno zvenelo, recimo, ne? Ja. In tako si zbrati parte, sam presoditi, zakaj nekaj igrati, zakaj to ne igrati. In tudi se to tako dogaja. No. To so velike skrivnosti. Ne? V bistvu tega ljudje, ko navaden človek to gleda, posluša, sploh ne dojame, kaj vse pravzaprav je odzadi, da neka pesem zveni tako, kot zveni, da zveni dobro, da zveni čim boljše in potem še reko, upaš na, na dober efekt, izplen, da se bo vrtela, da se bo poslušala. Ne? Ko si začenil svojo pot, ja, seveda se je bilo treba učiti, je bilo treba vaditi, je bilo treba tu, ampak tudi zdaj, tudi kot učitelj, tudi kot vrhunski glasbenik, verjetno ne primeš v tem v soboto popovdne za pol urce kitaro in drugo si fraj. Koliko ti pobere, recimo, čistko vsakdanja vaja, trud okrog tega? Jaz bom rekel tako, da še zdaj in vsem povem isto, da bi rad bil še bolj discipliniran, ampak v smislu, da res vsak dan imam nek termin, ko, ampak enostavno nisem, ne vem, nisem tak človek, jaz lahko imam, recimo sem imel 2 tedna, lahko tudi po 4, 5, 6 ur na dan kitaro v roki, ne. Pol lahko imam, mislim, vsak dan imam praktično, no, čisto iskreno. Mogoče kakšno nedelja ne, ne. Ampak vsak dan nekaj delam, vsak dan nekaj snemam, provam, ustvarjam, vadim, ampak enostavno bolj, kar se tiče prav vaje konkretno, ne, največji gram ustvarjam. Rad bi imel malo več še časa oziroma si bi ga mogel vzeti več prav za vajo konkretno. Ne. Recimo tukaj se vadim, ampak nimam vsak dan konsistentno, da vsak dan si vzamem eno uro, ok, da bom točno sedel na mesto in tako delo. Ne. In enostavno ta čas raje oziroma očitno nekako sam raje posvetim ustvarjanju, ne, ko imam tisto uro zase, naredim neko novo pesem, provam kaj ustvariti, provam kaj tako. No. Pa to, ko govoriš o teh prav suhih, surovih vajah, ne, je to, ne vem, vežbanje lestvic, si daš muziko v slušalke, pa zdraven igraš, kako zgleda vaja pravzaprav vrhunskega kitarista? Ne, tako, zdaj recimo, bolj kot drugo imam neke ogrevalne vaje, ki mi pašejo, recimo, tako da boljše razvijem neko tehniko in tako naprej. Pol pa imam dosti dela s tem že s transkriptjami, tako da pravijo, pravimo mino, nekako, da si pogledaš neke pesmi, neke viže, neke linije, kitar, ali pa konc konca drugih instrumentov, recimo največ kitaristov znanih v džezu, je največ viš pobralo oziroma lini za solaže in tako naprej pobralo saksofonistov in trobentačev. Ne. In pol si vzeti čas in iti skozi. In to predelati za kitaro. No? Recimo, no, recimo to je način. Ne. Ampak ja, drugače, da bi imel prav nek koncept, vsak dan je vaja, ga nimam. No. Probam čim več posveti časa, ko imam kitaro v roki ustvarjanju, in tako naprej. Pa recimo v menu si, ajde, morda kakšno nedeljo ne vadim. Yeah. Kaj pa počneš recimo, ko, da se malo odmakneva čisto od kitarskega dela? Ne, zadnjo leto in pol. Zadnjo dobro. Leto in nekaj. Ja, ajde, ma si ne. Imel od sata zase, kaj te veseli, kaj rad delaš, poleg kitare in glasbe? Ma v nedeljah večinoma
hodim z mojo na sprehode, gremo na kosilo k njenim in take zadeve. No. In tako, si vzem nek day off. Samo časa, tako, počitek. Zase, ja, tako, tako, ampak sej, tudi v nedeljah pa na koncu prijem domov po kosilo, pa na sprehodu pa spet kitaro prijem in ne vem, slučajno mi prijme nekaj, da bi nekaj posnel in snemam. Ok, in kadar je pa, recimo, ni korone, ne, da rečem tako, kadar so koncerti špili na stopi, punca te doma čaka, je naporno, recimo, to, petek začer je treba iti na špil, ne vem, v Gažonu, v nedeljo, pa v Mursko Soboto. Se težko regeneriraš, ti predstavlja tu problem, nočno delo, ali... Tako bom rekel, ponovadi sem imel vedno... ponedeljke, nedelje, ponedeljke fraj, ne, sem si vzel, ker sem itak, torej, dole, mislim, vedno zdaj govorimo o tem predkoronskem času, to je itak, novo obdobje v človeštvu, kakorkoli obrnem, ampak do takrat itak je bilo poprečno 100 do 110 koncertov na leto, ne, tako. To je vsak drugi, tretji dan. Ja, ja, je bilo, mislim, po leti itak največ, pa decembra, recimo, je bilo lahko po 20, 25, celo sem imel nek rekord, no, tako. Samo v decembru 25, če se ne motim. No, pol pa poletje je bolj polno in pol pa če ne vikendi. Ne. Uh-huh. Ampak ja, ja, se je nabralo, se nabere nekaj. Tako da ja, rabi nekaj časa, da predvsem tudi vožnja vzame nekaj energije. Ja, sigurno. Ne. Pa pospravljanje, postavljanje, kabliranje in vse tako naprej. To, hvala Bogu, imamo tudi pri Gedori in Marsike to zelo dobro... porihtano, da imamo naše tehnike, ki poskrbijo za to, no, tako da ne, če bi še to mogli prvo zvočenje, pa se jaz ne vem, kako bi prišel skozi. Ne, tako pa res pustiš lampe, ne? Hitro znajdeš se na spolskih tleh, ko najlepše je on. Vse bi dal za i skrbladih let, hotel bi objet, a prepozno je. Daleč od srca, brasim tema, kdo je tam doma, kdo me rotima, sem pred vrati. Prosim, skrinek se mi
Marko, kaj je recimo bilo tebi napornejše? Ne vem, nek koncert nekega znanega imena, kakor je Lea, kakor je Jan, Nina recimo, ali ti je bolj naporno to, kar imaš zgedore, ki so pa tudi šahre, tudi veselice, tudi poroke in ja, tako? Ja, zadnjih 5-6 let ne igramo nekaj dosti več veselic, pa šager, no. Uh-huh. Moram reči, da ne vem, kde smo na zadnje bili. Poroke, ma tako bom rekel, predvsem, kaj je tukaj najbolj pomembno, jih govoril s kolegom včeraj, je zelo pomembno, da si dobra družba. Ja, bravo. In če je dobra družba, je vsaka poroka najboljša. Ja. Mislim, se jih vedno pride, kakšno, ko bom rekel, prideš bolj zmantran, nekje bolj vesel, drugi je malo bolj utrujen, ali pa joj, bilo težko, joj, bilo naporno, ampak v večini časov je to najbolj pomembno, da smo klapa in da bravo. To je zelo pomembno. Na kakršnikoli nivoju, recimo tudi ena pripoved oziroma iz enega filma dobrega v bistvu prav o teh studijskih glasbenikih, session playerih, ne, koliko je pomembno, da recimo v nekem kraju, sploh kot je recimo neko veliko mesto, kot je Los Angeles, ko imaš ti na izbiro na tisoče glasbenikov za predposnet v studiju, ki so lahko vsi vrhunski profesionalni, se ta krog zoža ponavadi samo na par ljudi, ko je govora o iti na turnejo. Koga vzeti sabo na turnejo. Ja. Koga vzeti, boš povzel tistega, s katerim si najboljše razumeš. Ja, točno ne. To, ne? Ja, seveda, ne? To je, na koncu dneva smo vsi ljudje, ne? Mm. Neodvisno, kako se s komu jameš in to. Ne? Imaš zdaj recimo trenutno še kakšno drugo zadevo, tako kot s Cototom, ta album, mislim, itak, da polno snemaš in vse, ampak tako, pripravljaš morda kaj tam? Ma, v bistvu tako, to je prav nek, bom rekel, avtorski projekt, kot smo nekako bolj izpostavljene kitare. Mogoče tukaj bo tudi ljudje bo slišali, bo slišali več kitare, no. Ampak v bistvu je tako kar kompleksno, no, bom rekel, sploh za kitariste, ki so celo življenje sploh igramo, mislim, co to že 40 oziroma več let igra samo po bendih, jaz pa od torej zdaj že 15 let, oziroma še kakšno več že, kar igram. Večinoma po bendih nikoli nismo se izpostavljali kot neki kitaristi, solisti, ne? Da bi prav izpostavljali prav koncert kitare. Ne? In je to zelo, zelo zanimiva izkušnja in do, smo se kar namatrali in navadili. Mislim, smo dosti vadili. No. To treba povedati, da sploh tako kompleksno naredi tudi aranžmaje, pesmi za dve kitari prirediti, ne, kdo bo kaj igral, kako, ne, in ko me čakam, je, je tako, da kar to, drugače pa zdaj poleti je en dosti, mislim, nekih planov, seveda, če bo vse če bo se dalo okay, speljati, imamo kar nekaj lik danes dobil nekaj, da bomo z Slavkom imeli v auditoriji, zdaj spet po par letih, drugače z Rudi Bučarjem bomo imeli nekaj koncertov kot z bando, v bistvu to je ena od zasedb, ki dela z njim oziroma Gedore, ga spremljamo skupaj še z Krmacem na tubi, kar pomeni super zasedba, taka prav banda, taka velika, super, tak zvok super, bolj domač, ampak super, no, upam, da bo to, res uživam tudi v tej zasedbi. To pa s Tjašo in Urošem Steklaso, ja, to so par, ki so prav, kar ste posneli tudi. Ja, tudi en single, mislim, celo plato oziroma album smo posneli lani, no, v studiju. In zdaj se pripravlja poleti turneja pa s Kvatropirci, tudi se pripravlja 10 koncertov poleti. Tako da je kar neki, no. Zdaj upam, da bo se to speljalo. Da se bo dalo speljati, ne, zaradi teh. Pa zdaj, recimo, če sej itak sej ne moraš izogniti teh koroni, ne, si imel, recimo, zaradi tega probleme samo šolo s svojimi učenci, ste pravili kaj nadaljavo, ti ja, kaj odpadalo? Ja, moram reči, da ni bilo najbolj prijetno, spoh se to navaditi. Največji problem seveda je začetniki, ne. Ampak sem imel to srečo, da, mislim, imam res srečo, da so vsi učenci zelo pridni, no. In predvsem, ko me čakajo, da imajo kitaro, ne, ni to zaradi staršev, ne, to se pravim tudi jaz, jaz sem že kašnemu staršu rekel, lej, to brez veze, mislim, da zaradi staršev hodi na kitaro, kar pokličem, lahko po par urah in rečem, ne, to nima smisla, ker ni on tukaj s srcem in ne dela to zaradi te, ker bi on hotel. Rajši nimam tega. Mislim, prvo nočem stresa dajati nekomu drugemu, oziroma povzročati, da je nekomu biti težko, plus tega pa meni v takih primerih čas ne normalno
počasi gre, ne, s takimi čensi. Ja. Pa je bilo na Zoomu pol še težje, zaradi tega verjetno. Ja, je. Ja. Je težje, ampak probamo nekako. Neki, bom rekel tako, boljše ko nič je. No. Je tako, vsaj bom rekel, efektiva ne, na nekih 60-70% bi rekel jaz. No. Kako je bilo pa recimo vaje delo z različnimi sestavami, bendi in tega, ne vem, si človek težko predstavlja, da ima glih vsak eno dvorano, pa da stojiš na tistih 30 kvadratnih metrov eden in tako. Ni se, ful manj to, ful pogrešam. Se je poznalo, ne? Se pozna, že kar močno psihološko vpliva name in na vse prijatelje oziroma glasbene kolege, je kar stresno, bom rekel, da ne moreš delati to, kar delaš oziroma to, kar res si vzel... Z dušo in srcem. Ja, je težko, no. Je težko, ker res smo začeli vsi to ful pogrešati in že daje neka paranoja, no, da kdaj bo to spet. Pa ne zaradi zdaj tega, samo zato, da... Mislim, itak je lepo nekomu neki dati, ko si na odru, ko vidiš, ko ustvariš res super koncert, ne. Simo poleti to, ko smo, kar je bilo, kar se je dalo speljati lani... Simo Hangar mi je žal, da je recimo je zaprl, ampak recimo dol so se zgodili super tri eventi. Ko, mislim, ljudje so mogli sedeti za mizo, številčeni vse, pa ne vem kako, vse možne stvari, ampak pol na koncu je bilo itak vse v luftu. Ne. Vsak za svojim stolom je plesal. Ne. Ja. In te emocije, pa tudi to, na splošno, ta to, koliko neke socializacije se je vzelo, oziroma omejilo. Ljudje smo, nismo narejeni za biti sami doma, mislim. Absolutno ne. Nismo ustvarjeni tako, no, in ne rabimo socializacijo, rabimo ljudi okoli sebe, rabimo družbo, rabimo konc koncev iti na pijačo, se družiti, zabavati, iti na žure, igrati, karkoli, no. In to so zelo pomembne stvari v življenju. Jaz verjamem, da marsikoga, oziroma, da ne bom rekel kar večine, no. Tako lepo misl si povedal, da bom jaz kar na tej točki nekako zaključil najin pogovor danes. Izredno lepo se mi je zdelo, ko praviš, da ko si na odru in da je lepo tisto nekomu nekaj dati. Ne. In želim ti, da bi lahko še dolgo časa veliko ljudem dajo in oni tudi tebi nazaj. Želim ti ogromno uspehu, Marko, sodelovanja, predvsem pa to, da bi ti užival v temu in da bi dosti učencev za sabo tudi vzgojil, da dobimo še polno Markotu Hrvatino na sceno. Tako da, hvala, ker si se oglasil in res povabljen hvala še, tebi. Kadar bo kaj novega, da se spet čujeva. Ja, seveda. Hvala ti. Hvala tebi. Drage gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost in nasvidenje do prihodnič.